gotovo zbudila vašo pozornost. Jaz sem Aljošo utemeljeno na suhu, da je tu uporabi besede revitalizacija. Mislim na to, da smo vključili nekega starejšega opcija, po imenu Rainbow Chamber, kajti v zadnjih časih se nekako skušamo hvaliti s tem, da bomo v zbirko moderne klasiki, kot je to bom rekel z vso odgovornostjo, vendar le malce samozavestno, najbrž odločilna pri kanoniziranju ponudbe svetovne prevodne književnosti v slovenščini, da smo ga to spet začeli v večji meri vključevati, da črpko vključevati tudi tako imenovane avtorježanske literature. Tisti bujci spodbudni spremljevalci naše zbirke se ne bodo spomnite, da je pred nekaj leti so tukaj išle izbrane zgodbe, lahko prepravo izbrane zgodbe, skratka zgodbe avtorja, ki je prijazan ne samo začetni kraj, ampak enega temeljnih avtorjev žanra imenovanega Grozljuka in lahko pomeni, da niso doživeli večjega odmiva, začetnega se definitivno kaže že zdaj precej drugače, torej ta knjiga že zdaj zelo odmiva, torej lahko ugotavljamo, da mogoče je čas za vključevanje žanrske literature v kanon morda boljši. Trudil se bom, da včeraj ne bom povedal preveč, saj imam tukaj dva druga govornika, ampak da glede in pozornik na fenomen, ki ga je nekaj opozoril sam Rudil v svojem pogodniku oziroma svojem zapisu o knjigi v zadnji bukli. Namreč včeraj je prvič v Sloveniji šel v neki zelo kolportažni izdaje z nekimi glatnicami na slabem papirju, tako je bilo tudi drugo objavo. Potem so se te izdaje vršile pred zadnji Čendler oziroma pred zadnja pahta je šla s tremi glatnicami, zdaj tudi v tej, recimo, kanonični zbirki, kot je definitivno Čendler tako podobno, kot že zdavnaj v Združenih državah Amerike, vstopil tudi v Sloveniji v nek prevodni kanon. Še ena stvar, na katero velja pozoriti na tej točki, je to, da v zadnjih letih poskušajo ljudi, ki so sami uspeli besed, tudi ljudi, ki so zelo uveljavljeni na drugih umetnostnih področjih, morda pa ne piše o toliko književnosti. Moj prvi sogovornik Simon Popak seveda objavlja tudi svoja mnenja o knjižnih delih, ampak da ga večina pozna po pisanju in delovanju na področju filma. To se izkazuje zmeraj znova kot zelo produktivno, ne morem si pravi, da ne bi še enkrat opomnil na izjemno natančno in izjemno obsežno spretno besedo Jana Zapipana, ki je romano Sleči spomini, Patrika Modjanora, zmeraj na tem mestu reče, da ta spretna beseda je daljša od romana samega, ker je precejšen fenomen tudi v svetovnem merilu. No, Simon Sreči ni skušal svojo dolžino preseči dolžino Čendlerjevega romana, ki je precej daljši od Modjanorjevega romana, a vendar je napisal o tem veliko in dovolj, da je pri tem mestu kaj več o avtorjevem romanu tudi pove. Simon, da se daj pa. Ja, najprej bi se zahvalil sploh za pomobilo v tem pisanju. Jaz ti se res, da objavljam zame leta tudi tekste o literaturi, oziroma o knjigah, ampak tako obsežnim tekstom literarnim v dolžini ene avtorske pole se mislim popadne tako, da ne bilo ima strah, ampak vendar ne sem se čutil kompetentnega, ker Rainbow Chandler je ena mojih prvih ljubezni sploh literarnih. No, Chandler se je takrat v 80-ih letih brala seveda tudi v slovenskem prevodu. Moj prvi je bil ravno Nikoli več nasidenje, ki je šel, mislim, da leta 1984 in ne samo, da me je navdušila predvsem romana, pa tudi spremljena beseda Slavoja Žižka, ki je bil takrat velik sloves in takrat sem prvi bral Žižka, da je se me kot 18 zgodil, da je napisal nek razumljiv tekst, da je tako da, ja, nekak sem rastu s Čendlerjem in nasplošno z ameriško hard point literaturo, tako da tukaj se absolutno čutim kompetentnega. Tako da, jaz upam, da se nisem osmešil v tem tekstu in da boste uživali. Zdaj pa par misli po Čendlerju, seveda, tukaj gre za enega od te tako imenovane svete trojice hard point literature, prvi je bil Dashiell Hammett, potem je bil James N. Crane in kot posrednji se je pridružil temu slogu pisanja Chandler, za katerega vemo, da v bistvu sploh ni izhajal iz teh nekih literarnih krogov, pač pa je bil on je bil v
poslovnež je delo v naftni industriji in se začela ta ameriška gospodarska kriza konec 20. leta v bistvu nekako prisilila, no, v pisanje romanov, čeprav je pod njih, da je gojil te ambicije. In vse da postupamo, ne postupamo, v bistvu že s prvim romanom, ki je Veliki Spanec, je postal v bistvu je zelo opozoril nase, čeprav dolgo časa v bistvu ni bil sprejet, recimo še posebej med to resnično literarno kritiko. On se je na vsak način želel postati resen pisec znotraj žanra. On, čeprav je seveda ali bo oče Čuhovnik, ga je vedno prepoznal Hamleta kot svojega vodiča na poti žanra, ampak vendar je skozi prizadel ta žanarski slog apopeljati na nek višji nivo, kot je moj mnenje, da je to vsekako uspelo. Moj najljubši roman na splošno je še vedno nekoliko Nasiljenje, kar tako ne bi vprašal, jaz iz Streljine, jaz sploh nikoli ne razmišljam. Je pa zelo blizu tudi Veliki sen, seveda, kjer on tudi vzpostavil lik Filipa Melfa, Filipa Marlova, ljusenčenskega detektiva, ki bo seveda nastopal v vseh novih romanih. Zakaj Chandler tako zanimiv? Kot prvo, seveda, zaradi dost kompliciranih in pa, rekel, mislim, kompliciranih, mogoče ni prav izraz, ampak zelo gosto stkanih in občasno tudi veliko težko spredljivih meandrov, ne, njegove naracije. Po drugo pa seveda predvsem pa njegov slog, ne, mislim, da on je bil velik stilist. Respekt, jaz nisem še bral to, da prevoda bral, pa stvari sem, sem časa padal, ampak sem pripričal. Mi smo, hoče reči, mi smo tudi odraščali na tih vseh hrvaških. To sem doživel že pri Ranu Fordu. Bilo si z velikim veseljem prebral in jaz sem prepričan, da bo to, ker tudi da, ko sem se pogovarjal z Alešem Blatnikom, me je on vprašal, koga jaz moram, če imam kakšne idejo, in sem tako rekel, Branko Kladišnik, tako da potem je on to sprejel, hvala. Tako da, skratka, ta njegov slog je res izjemen, no, in on je zelo čuhovit avtor, predvsem, skratka, velik stvari je, ki v bistvu imponira bravcu, tako da ni ta zaplet edini magnet, ki v bistvu vodi teh Chandlerjev, ampak predvsem je pa res neverjetno živaten in duhovit slog. In pa krati, on je tudi velik kronist Los Angelesa, in pa razvoja tega mesta, ki je bil v času, ko se je on tam preselil, pa do začetku 20-ih, če se nam tam to bilo biti tako če malo mestece. In takrat so tudi apostitve Hollywoodski studiji, tam nekaj po letu 15-16 in v bistvu to mestece, kjer so rasle mandarine, ki je postavil tudi neko sadje. Zelo hitro je postavil vele mesto, tako da v času, ko je on objavil prvi roman, je to se vede že nekaj to že, mislim, na mestu več milijoni prebivalcev. Tako da on na nek način je tudi v svojih romanih, no, se je tudi tako mesto, pa do vse enih, tako da. Zdaj s tobom je predolg, ne vem, sem povedal, da to ne zdravim, no, mogoče bi še dal. Hvala lepa, Branko, tako je dal besedo, se bomo da še pa dodatno zanimivost omeni, ne, zdaj, kar se tiče sprejemanja teh nekoliko klasikov žanra v Sloveniji, ne. Seveda, zmeraj, ko se za nekaj dalo tudi odločim, prebrskam številne tuje vire, katero delo imajo zanimivo srednje, pri Chandlerju je med tima dvema romanoma, ki si jih omenil, bilo nekako razdeljeno na pol, ne? In seveda je odločitev lahko ena od dveh del, ki veljata za najboljše še ni bilo prevedeno v slovenščino. Zdaj sem se ukvarjal po podobnem načinu z Ianom Flemingom, za katerega mi je spremljal besedo, ne mogli rečeno, da je Marcel Štefančič, tako
za Katrinca. Tako da deluje in tukaj njegovo najbolj uveljavljeno delo še ni bilo prevedeno v slovenščino. To se pravi, da najbolj še tukaj so bili mehanizmi izbora drugačni, kot veljajo za kanonično literaturo. Simon je nekako rekel, da še ni prebral Brankovega prevoda, jaz sem ga seveda prebral in povečkrat, tako da lahko iz prve roke potrdim, da je pa ta prevod še neka dodana vrednost, torej če gre za roman, ki ni učinkovit samo žanrsko, oziroma ki ni privlačen samo za ljubitelje kriminalke, ta ni privlačen za vse, ki si želijo brati visoko literaturo, ker ta Chandler gotovo tudi je, in morda privlačen se zaradi te stroke, bi rekla, estetske vrednosti jezika, skratka privlačen prevodu je za nek izrazito dopisno uporabljen primerze, ki je recimo razgledajočega lektorja, ki je nekako odobril to vrstno znanje z jezikom. In prepričal sem, da s tem v bistvu omogoča branje tudi ljudje, ki se izdira Chandler to pa zadnji dni, lahko uživajo samo v ravni slovenščine, ki transkribira oziroma ki prebeseduje v tem romanu uporabljeno angleščino. Zdaj sem povedal, da se je več kot tisto, in gotovo tudi zdravko še nas. Kaj pa ja, hvala. Začel bom z eno indiskretnostjo, nadaljal bom z meteorološko. Meteorološkim opažanjem bom to pač zbasvinil. Ne nanaša se vse sicer na to knjigo. Indiskretnost je taka. Ta zbirka v veliki meri temelji na enem seznamu knjig, ki naj bi bilo potrebno prevesti v slovenščino, ki je sestavljal v moj konec 70-ih let, pa začetek 80 let, moj tedanji prijatelj Drago Bajt. Zdaj smo se popolnoma odtujila. In Bajt ne zna angliško. In je prišel meni rekel, Brane, ej, daj mi naredi seznam angliških stvari, ki je treba prevesti. In jaz sem ta seznam naredil, čas sem je takrat metafikcionalist, in postmodernist, ne vem kaj jim je izpadlo en kar stvari, ki bi morali biti seznamo, marsikaj, kaj je pa dolž kart, za moj okus je pa noter. In nedavno sem opazil, da se na Jakarsu še vedno nekak držijo tega kanona, ki ga je Bajt, z moja pa najbolj še šel, ker nisem šel Alešu za francoščino, za francosko literaturo in tako naprej. To ne vem, če kdo vidi.